Profesor Edi Goršič je bil moj učitelj v osnovni šoli. Bil je tudi moj zborovodja v mladinskem pevskem zboru. In potem kasneje tudi nekaj časa učitelj, pa seveda tudi ravnatelj na glasbeni šoli. Še celo na gimnaziji me je nekaj časa učil. No, ampak če se spomnim tistih let, ko je bil v osnovni šoli, mislim, da so mi učitelji na šoli povedali, da je že leta 68, ko je prišel na šolo, takoj ustanovil moški oktet, ker je ta moški oktet potem poskrbel za kulturni program njihovih posameznih prireditev, ki so jih imeli pač v okviru učiteljskega zbora, vedno dobre volje, tudi za harmoniko je znal poprijeti. On je bil akademsko izobražen za klavirsko harmoniko in za klavir, kar pomeni, da je to tudi odlično obvladal še z svojim talentom. Skupaj tako, da smo učenci zelo uživali ob njegovi improvizaciji. Moram povedati, da je bil izjemno dober pedagog. Imel je zelo dober občutek, koliko lahko od nekoga zahteva. Ko sem jaz obiskoval šesti razred glasbene šole, sem hkrati hodil že v prvi letnik gimnazije, kar pomeni, da je bilo malo manj časa za stvari predelati od ene do druge ure. Ampak Edi je kljub temu, da je včasih videl, da nisem imel nič časa za vaditi neko skladbo. Vsem pohvalo, no, da za prvič je bilo pa kar v redu odigrano. Ker je Šentjur takoj spoznal njegove kvalitete, so ga vključili v osnovno šolo, da je začel učiti tudi glasbo osnovnošolcem. Mi smo v šoli že takrat, potem na razno raznih prireditvah, ki so takrat bile kar pogoste, v tistem času gor smo sodelovali z svojimi vložki in tako se na nek način glasbeno-pevska kultura v Šentjurju prišla v nek razcvet, ki je potem trajal kar nekaj časa. Namreč Edi je potem kar dolga leta bil, ko je bila ustanovljena glasbena šola, ne več kot oddelek celjske šole, je bil ravnatelj glasbene šole, uspešen, gor in potem je počasi uvajal tudi inštrumente, ki jih pa on sicer ni kot posameznik obvladal. Ne? In tako je nekega dne na šolski konferenci iznenada vprašal, a bi kdo od vas poučeval citre? Tišina. Jaz plaho odgovorim. Mogoče bi pa jaz. Kajti ravno takrat je prišla v našo hišo dedova zapuščina stare starinske citre in moja mama je bila popolnoma navdušena nad njimi, ker so jo spominjale na otroštvo, na očeta. In jaz sem ob tem začutila priliko, da pa mogoče bi jaz lahko kaj s tem naredila. Za mene je bil to izziv. No, naš ravnatelj je bil takoj za to. Kupil je nov inštrument, vso opremo, vpisali smo štiri učenke. Iz tako malo zahec neresnega dialoga, neki dan na konferenci, se je razvila lepa glasbena zgodba in profesor Goršič, hvala. Ja, gospod Goršič je bil pa res takšen, kaj bi rekla, neposreden človek, ampak topu drugač. Marsikaj me naučil, karkoli sem nisem vedela ali kaj takega je on prišel, pa to ni noben problem. Tudi neko samozavest je zdal ti vzbuditi in ko smo imeli tist prvi nastop, je rekel on, ja ti ga boš vodila, ne, pa to v Šentjurski dvorani, jaz sem bila vendarle iz Slivnice, ne. Pravi, ja to ni noben problem, jaz ti bom povedal dve pesmice in on seveda, pesmi nisem poznala, niti vem, da zdaj je splošno znana Osel in kukavica, pa nekaj števanka, tenera, ne. Je rekel, to ti mi jaz zaigral in to boš ti, prav jaz bom igral zraven na klavir, to boš ti naučila pri teoriji in to ne bo noben problem. In res ni bil, no, ja. Ja, gospoda Edvarda Goršiča sem imela priložnost spoznati kot zelo mlada učiteljica, dejansko takrat še študentka, ko me je povabil k sodelovanju na glasbeno šolo skladatelju IPC v Šentjur. In moram priznati, da imam na to obdobje izredno lepe spomine,
s tem seveda tudi na takratnega ravnatelja, ki mislim, da smo ga vsi zelo spoštovali, da je bil ravnatelj, ki je imel avtoriteto, ki je vedno stal za svojimi učitelji in želel pomagati. Predvsem pa sem vesela, da sem ga spoznala kot glasbenika, ker mislim, da je bil zelo velik glasbenik. Predvsem pa mi je bilo všeč to, da je tudi prepoznal mlade, ki so potencial. Da je zelo hitro videl, kdo je talent in take ljudi je zelo rad podprl. V spominu imam, kako sem kot mlada učiteljica v Šentjuru na klavirski izpit pripeljala skupino svojih učencev, ki sem jih v Slivnici poučevala klavir. V izpitni komisiji je bil tudi ravnatelj in budno spremljal, kaj in tudi kako igrajo učenci. Po zaključku usedli, spregovorili par besed o napredku, o delu učencev in jih seveda tudi primerno ocenili. Takrat pa me ravnatelj vpraša, kaj pa tista vaša deklica, ki je igrala Štrausov valček na lepi modri Donavi? V njej se skriva zelo veliko muzikalnosti. Mislim, da je takrat prvič slišal na klavirju in že je v njej prepoznal nekaj več. No, ta deklica je potem svojo poklicno pot nadaljevala na klavirju, postala odlična pianistka, korepetitorica, pedagoginja in danes je tudi moja sodelavka v kolektivu, Mojca Eferl. Na profesorja Edvarda Goršiča me vežejo izredno lepi spomini. Spominjam se ga kot izjemnega glasbenika z širokim spektrom znanja, širokim glasbenim znanjem, ki ga je znal mojstrsko predajati tako nam učencem, kot potem kasneje navduševati svojo glasbeno širino tudi kot kolega, takrat, ko je bil ravnatelj, ko sem bila zaposlena. Spomnim se, kako je znal za vsakega poiskati zvrst in skladbo, ki nam je bila všeč in tako, da si mogel preprosto imeti glasbo rad, no, tako bom rekla. Spoznal se na različne glasbene sloge in s svojim veseljem in tem pozitivnim odnosom do glasbe pa je znal navduševati tudi vse ljudi okrog sebe. No, kar pa zadeva mojih izkušenj z njim, je pa seveda so pa izjemno lepe. Mogoče se spomnim prav teh iz šolskih klopi. Namreč on nam je zelo dobro znal predstaviti tisto snov, v kateri smo se učili, to je bilo seveda na glasbenem področju. Recimo, še danes vem, kako prepoznati, ne vem, Smetano, recimo Vltavo, njegovo znamenito skladbo. Ne? On je takrat rekel, vi se kar spomnite na Čuk se je oženil, ne, staro ljudsko pesem in ko boste slišali neko melodijo, nek moto te pesmi, boste vedeli, aha, to je pa Smetanova Vltava. Ne? In tako je tudi na nekaterih drugih področjih znal zelo asociativno, motivacijsko in seveda tudi z uspehom predstaviti nam to snov. Meni se zdi, bila sem obiskovalka glasbene šole, potem pa tudi pevka pri Celjskem pevskem društvu in ta njegova pojavnost, meni se je zdelo, kot da on pleše že v svojem koraku, ko se ga spomnim šolskega hodnika glasbene šole ali pa potem, ko je plesal pred zborom, kako je vodil zbor. Edi je prišel pred nas, nas malo pogledal, s svojim prodornim pogledom nas mečke nasmejal, potem pa umiril in ta njegova karizma, obraza in same poteze, ki jih je naredil pred nami, so pomenile, da zdaj se je pa potrebno zresniti in začeti peti, tako kot smo se naučili. No? In jaz vem, da smo takrat zelo dobro zapeli, da nas je tudi zelo, zelo pohvalil in brez takega zborovodja, kot je bil on, zagotovo mi ne bi izpeljali tega nastopa. Iz glasbene šole se spomnim, da so bile njegove ure vedno bogate, znal, kar sem cenila, zdaj kar cenim, je to, da je znal izbirati program po meri učenca. Ni kompliciral tam, kjer je videl, da ne gre, hkrati je pa sam kdaj kaj odigral, da te je lahko zelo navdušil in nas je. Zelo všeč mi je bilo tudi, ker je
znal zelo lepo zaigrati na klavir, kakšne blues, pa jazz stvari, med pauzo se včasih sedel. Vedno sem si želel še pocukati ga za rokav, da mi še kakšno stvar pokaže na klavirju. Ampak nažalost je kar hitro odšel, no, pa moram reči, da je pri meni zazevala kar precejšna praznina ob v bistvu novici, da je, ko je Edi umrl. Moram pa reči, da sem zelo vesel, počaščen, no, da sem lahko sodeloval z njim in da je pustil, bi rekel, velik pečat v mojem življenju. Druga reč, tretja reč pravzaprav, je pa na taka skrivnostna zvezi z Edijem. Že kot učenki glasbene šole je prišlo do mene, da ima stekleno oko. To je bila ena taka, joj, stekleno oko. In potem nam je bilo še učencem bolj tako skrivnostno, ker en starejši prijatelj mi je rekel, da je enkrat takole na vaji oko ne izpljunil, ampak vrgel na dlan in ga nosi okrog in kazal to oko med pevci. In potem smo bili seveda vsi v pričakovanju, kdaj bo to naredil tudi pred nami. Žal se ta hec nikoli več ni ponovil, ampak je ostala ena taka skrivnost v zvezi z njim. Poleg te skrivnosti pa, kot sem že rekla na začetku, res energičnost človeka, ki nosi glasbo v srcu in jo tako srčno in z vso dušo delil med ljudmi dolgo let.